Partizansko v zdravstvu, hotel si Nemci in izven sodni poboj. Gospod Jože Dežman je direktor Muzeja novejše zgodovine, bil tudi predsednik komisije vlade. To se nisem moral nocoj razčistiti, kako so komisijo. Se še predsednik komisije vlade Republike Slovenije za reševanje vprašanj prikritih grobišč. In se poleg tega seveda tudi ukvarja z novejšo zgodovino, pa s Brezjami oziroma posebej še z votivnimi knjigami na Brezja. Gospod Pavel Jamnik, ki je doma, gospod Ferenc je Ljubljančan, gospod Brezman je Gorenc, gospod Jamnik je tudi Gorenc iz Jesenic, je drugače kriminalist, je rekel, da je vse življenje pri policiji in je tudi bil član vladne komisije. Vidim, da iz tega gradiva, kaj sem ga imel, nisem mogel razbrati, kako je ta situacija. Gospod Možina, ga poznate kot bivšega direktorja Televizije Slovenija, drugače je Primorci iz Ajdovščine, predvsem pa se je kot novinar nekako zapisal v slovensko novinarstvo s svojimi filmskimi prispevki, po Škofu Rožmanu, po Slobodanu Miloševiću in pa Zločin, ki ne zastara, ter slovenski plebiscit. To so stvari, ki smo jih želeli na to spraviti. Zločin, ki ne zastara, smo hoteli na to manjše pogleda, ampak sem skoraj pripričan, da večina je ta film gledala na pražnju vseh svetov. Da je bil tisti večer podvajan. Tako, če naj začnem na svojši omizije, mi dovolite, da ga začnem s citatom Mariborčana, pisatelja, dramatika, komediografa, Toneta Patrika. V svoji kolumni 30. oktobra letošnjega leta je Tone Patrič pod naslovom Zamolčano taborišče med drugim zapisal. Zaradi mrtvih v času druge svetovne vojne in še zlasti zaradi pobitih po njej, se pri nas skoraj, sicer narekovaj napisano, preveč govori o mrtvih in premalo o živih. Včasih se mi zdi, da je nesrečna izjava predsednika države, da so mrtvi v hudi jami, drugorazredna tema po svoje točna. Prvorazredna tema morajo biti živi. Njihova sedanjost in prihodnost. In če tudi razumem, da je bolečina in praznina posameznika, ki je izgubil ljubega človeka, prisotna vsak dan, vseeno menim, da bi morali Slovenci bolj spoštovati, narekovajo, kult živih kot mrtvih. Saj zato pa ima civiliziran svet poseben dan ali dva dneva spomina na mrtve. En dan za mrtve in 364 dni za žive. Pri nas pa, kot da je obratno, vseh živih dan je prvorazredna tema in dolžnost, da jim omogočimo vsaj koliko toliko čas na življenje. Če bomo preveč govorili o mrtvih, nam jih bo ta vlada še obdavčila, ali vsaj grobove kot nepremičnine. Spoštovani gostje, iz tega citata je moč razbrati nekega duha časa. V tem duhu časa ste vi, vsi štirje, nekako akterji ukvarjanja z mrtvimi neživimi, vsaj po Patričevo. Pa vas za začetek prosim, da nasplošno malo pokomentirate ta duh časa, da so terenci. Ja. Lepo zdrav sem z moje strani tudi, kako bi bilo. To je zanimivo, recimo, kar se prebrali, kar je Patrič povedal. Ne se ukvarjati z mrtvimi, glejmo v prihodnost, glejmo za žive. Te besede poslušamo že
naj ne brskamo po preteklosti in vsakič, ko najdemo neko novo grobišče ali ko pa potrdimo, ali ko se nekaj naredi za njim, dosti, kar zasledimo v medijih, potem odziv, zakaj pa nas vi, premetavci kosti, zopet obremenjujete s tem. Prav te fraze se največkrat uporabljajo, češ zastrupljate mladino, pustite že enkrat mrtve pri miru, ne zanima prihodnost, mlade to sploh ne zanima. In mislim, da je to tista dilema, ki bi jo moral ne razčistiti, ampak se mi zdi, da se Slovenci ne znamo o tej temi niti dostojno pogovarjati, kajti vsakršen pogovor o tej temi nas kar naenkrat prevrže v dva tabora in pozabljamo na tisto temeljno civilizacijsko pieteto. To je pa na tiste mrtve, ki leže še vedno v kraških jamah, v rodniških jaških, v raznih breznih in vse posod po slovenskem zemlju. In mislim, da je to temeljni problem, da se ne znamo niti pogovarjati o mrtvih in kako jih vrniti v javni spomin. In iz teh besed, ki večkrat zasledimo, pustimo preteklost, se v zadnje čase dogajajo še celo više stvari, celo takšne, ki bi jih lahko označil po neki strani kot sovražni govor. Že samo nekaj dni nazaj, če gledam, ne vem, da je Hribar v soboto, ki je imela sestavek o tem, ne, kaj pa delaš pod zemljo, ne, kaj iščeš pod zemljo, iščem kosti, ja, čigave kosti, kosti hijen, ki so tukaj še po drugi svetovni vojni. Mislim, da so nekatere besede, ki jih zasledimo morda na blogih, ampak potem pa tudi v medijih, žele takšno, da včasih mejijo na sovražni govor. In mislim, da je tukaj velika težava na Slovencu, da se v teh zadevah ne znamo niti dostojno pogovoriti. In kot sem rekel, pozabljamo na tiste mrtve. In to se je zgodilo tudi v primeru Gudeja. Potem, ko je prve dni bila ena velika zaprepaščenost, eno sočutje, eno sožalje, razumevanje, kako se je sploh kaj takega lahko zgodilo, ko so bili ljudje soočeni s tistimi redkimi fotografskimi posnetki, ki smo jih v tistih bežnih 15-10 minutah uspeli narediti, se je pa kmalo vrnilo tisto, kar nas prima že 20 let. Ponovno so, ali pa smo bili krivi tisti, ki te stvari raziskujemo, ki razdvajamo narod in hočemo prevrednotiti zgodovino. S tem, da zaključim, ne, ob tem, da se pa nihče potem več ne sprašuje, ali pa s časoma pozabljajo, da je treba torej, tem mrtvim dati tisto osnovno civilizacijsko noto in pravico imeti ga. Namesto, da se prerekamo, kdo je bil na neki pravi strani, pozabljamo in tukaj smo Slovenci, kot narod in kot država, padli na izpitu. V teh 20 letih od spravne slovesnosti pa do letošnje obletnice, spravne slovesnosti v 20-letnici, je bilo kar nekaj stvari, upam, da se bomo ta večer dotaknili, ki nas opozarjajo na to, da je ta dolga doba, 20 let je vseeno dolga doba, doba, kjer nismo Slovenci dosegli teh osnovnih civilizacijskih standardov, spomine na te ljudi. Gospod Dežman, ne, kar vi, tako. Jaz bom delim. Deluje? Ja. No, jaz bi samo z druge strani osvetlil isti problem. Skratka, problem mrtvih je zmerom problem živih. Vsaka civilizacija se konstituira na mestu mrtvih. Partijsko ali pa partizansko mesto mrtvih ima kot svoj vrhunski objekt grobnico herojev. To se pravi 2 metra krat 1,5 metra krat 1,5 metra, recimo. To je izjemno za veličino smrti izjemno sramoten objekt. Ampak ta odnos do smrti je realen odnos, ki ga ta civilizacija prinese sabo. Vsak mrtvi
bom povedal z nemškim primerom, tam nad veliko zdaj prekopavajo svoje mrtve po celem vzhodu. In eno od, imajo poseben časopis, imajo posebno ustanovo in oni pravijo, mi res pokopavamo armado, ki je delala zločine, ki je bila v službi zločinskega režima, ampak vsak vojak te armade je bil morbid oče, je imel tam sina, je imel ženo, je imel starše. Se pravi, pravica tudi svojcev te armade, ki ni delala dobro, je, da imajo svoje mrtve nekje pokopane. Drugo je, da za naš primer pa velja to, da so bili mrtvi prekletstvo za svoje žive. Vsaka družina je zaradi mrtvih, ki so bili od partije prekleti, poslani v partijski peku, je doživela vse vrste diskriminacije, se pravi bilo ropanje, zaplembe premoženja, diskriminacije odraslih in otrok, od prepovedi šolanja, tako bazične zadeve, da niso dobili darili za detka mraza in tako naprej. In ta diskriminacija se vleče v osnovi do danes. Če pogledamo, koliko država prizna odškodnine tem ljudem, so to simbolične odškodnine. Ne? In potem, ko imamo pa še kulturno elito tipa Tone Partlič, ki je lahko sicer čist vesel Štajerc, ampak lahko je pa tudi zelo neumen Štajerc, ne? Kot je zdaj pokazal ne? V tem citatu. To se da dle analizirati ta stavk, ampak že leta 2004 je to strategijo zanikanja izjemno lepo upisal Tine Hribar, ki danes predstavlja eno drugo knjigo, ki se pa ukvarja z istim problemom. Se pravi, se večno vračamo k temu problemu in tam noter so na strani zanikanja, ta tip zanikanja. So zelo znani filozofije, kakšen Matjaž Kmecelj noter, zadnjo tako, če bi šli na to je zanč v državnem zboru spet tržiški župan na Ždični Sajovc ponovo in tako naprej. Skratka, imamo fronti zanikanja in fronto afirmacije. Osnovna točka, kjer pa ta nesposobnost pogovora vseka ven, je pa nesposobnost minimalnega sočustvovanja. In to minimalno sočutje pomeni, da žrtvi priznaš njeno trpljenje. To je pa tisto, kar je proces, ki nas čaka. In jaz vam brez, če bo mir v tej deželi, če se ne bomo streljali, bo tabu tituizma razpadal naprej tako, da potem, ko bomo odkrili in izrazili spoštovanje mrtvih, bomo izraziti spoštovanje živih. Se pravi, je nasprotno, kot Partlič reče. To minimalno spoštovanje, ki ga izražamo mrtvim, kaže, kako malo spoštujemo žive. A ne? Se pravi, logika povsem nasprotna, ampak jaz bi tako rekel, ne, gospod Partlič napiše še kakšno bolj veselo zadevo stvari, ki jih pa ne razume, ali ima pa malo bolj slabo vest, naj pa pusti na miru. Gospod Jan Lozničan. Vi ste službenec pravzaprav nekega, recimo temu, represivnega organa v tej državi, ki je do neke mere ali pa v nekem smislu tudi nadaljevalec tistega, kar se je nekoč dogajalo, čeprav je policija seveda v času osamosvojitev odigrala čist drugo vlogo, ampak ostanki izbijajo na dan, recimo ne na zadnje te dni ob imenovanju novega vrhovnega državnega predsednika sodišča. Ne? Se pravi, ljudje vendarle v teh sestavih so ostali s staro miselnostjo. Tako da si predstavljam, da vam ni enostavno in lahko v službi. Ja, postavili ste mi eno precej težko vprašanje na vse zadnje. Seveda je v policiji še kar nekaj ljudi, ki so bili v policiji že tudi v prejšnjem sistemu. Na vse zadnje, tudi sam sem bil pred zadnje leta prejšnjega sistema že zaposlen v policiji. Vendar je ta preiskava po vojnih pogojev res tako specifična, da ni po mojem mnenju samo težava ali da bi bila osnovna težava pri raziskovanju krvavih obojev zaradi tega, ker so še v policiji zaposleni ljudje, ki so bili zaposleni v prejšnjem sistemu, temveč je osnovna težava